Je opravila. Če ste zdravili, Če luft je opravila. Loša 64, kisa od strinjstva. Ajde, tri, spite. Je opravila. Loša 64, Pavla. Gremo, Simo! Opravila. Drugi del obale. Je opravila. Zaloška številka? 61. Je opravila. Zaloška številka 62. Pika Vrhodovska. Še kontra mone. Drugi del obrata. Katološka številka 62 pohvalila. Katološka številka. Pavla. Katološka številka 63. Ta številka 64, pika od Emilije. Kako je lajda?
Pataloška številka 64 je opravila. Številka 60 je vone, ovdje. Ja. Loška številka 60 je opravila. Loška številka 66 kili, a dirigenta. Alka Maria. No, da bo lahko padla. Hvala. Je opravila. Paloška številka 65, Nemca. Če to za amigo, tato se gre. Kataloška številka 86 sedla, Ostolska. Kataloška številka 68 opravila. Številka 56 odila telovadniška. Leti. Nema kontra ona! Nema! Opravila. Kataloška številka 70. Tam, bilo bi pa še ni tvorno bilo. Številka 71. Pam Cicerova. Pohvalio!
Loša številka 2-0, repriza. Gremo, gremo, ja, ega, hajdiga! Bravo! Lastnik psa je ta del demarker odmaknul rokav. Nemo prijavče, mi prvič prijavče. Ne boče prvič, ne prijavče. Imaš kedje. Nije prijavče, ne prijavče. Ja sam za zunet probao. Niste. Številka 40, Pavle Jackson. Super. Komentar ne potrebe. Je drugi del. Thank you.
Ja, zdaj pa ni, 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 ni
Martorini! V krogu so pale druga in tretja skupina. Loška številka 71, druga v zadnji. Loška številka 59. Tretja zrena. Prvo sto kandidati za prvo zreno. Borijo se. Višo! Drisko, malo, ni kaj za skupino Pava. Tam se le pariči. Lost, logri na gre. Paguna, ubedi na gre. Bro. Tam se še šveto. Odi! Pava. Pava. Ova. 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 Prozreno. Prozreno. Sve prozreno. Ova. Ena. Vanca, klič! Marko! Piša, vodi! Piša, vodi! Piša! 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 Piša!
sodniki so se odločili takole. Petkrat je elitna skupina Austrijce ali dvecami, drugi skupini devet in tretji skupini pet samic. V tretji skupini so upoštevene tudi samice in nimajo izpitov in izpitov. Lado. Televizija snima. Zdajka, Zino. Enkrat bliže pride. Noris Cicero.
Nino Nimbo. Noško! Ole ob osmi. Jani! Vodnik Vlada. Kristaloška številka. Ko ima Ejko. Janez. Mladi pa. Onek Svrhodolski. Kristaloška številka 80. Orek ispod Debeka. Mugor Jeseniški. Kako ste veliko dva nosite? Sofan i Jesenički. Bor ispod Šmarne gore. Onik do Lobo. Katalošta se veliko osmo osmo. Nad Sučero. Prils od Žekša. Nil od Mosni. Katološa številka 91, Mat Cicerov. Napoleon. Ha ha ha!
Ima, ima. Oj. Zdravljeni prenosenik je tukaj z vami.
Zahvali bi. Zadovoljno na sliku, sve to zadovoljno. Če bi vedel, da bi se to zgodilo, zamenjava vodnika, Vlado zapušča. Ludvík! Hej! Nik Golovo. Red, da te vidim. Zadnja tekma. Lesa je še šmarna gre. Pokal predsednika KLNO Slovenija. Aka. Ja, Niki. Da moje. S tem posnetkom se je končalo tretje državno prvenstvo zreje nemških očarjev Maribor. Merkeri, prihaja gospod Gebec. In posnetek je gotov. Zdravljeni,